čuvala tudi jaz. Prva aprila je na... Jo. Ja. Krhka in da se lahko majhen narod, če stopi skupaj,
odločno prevečjim, počnejšim. Dragi prisotni, v bližnji zgodovini je prav omenjeno obdobje pred 30 leti tisto, ko smo znali Slovenci najbolj strniti vrste. Potrudimo se, da bomo to enotnost in željo po napredku in samostojnosti ohranili tudi za prihodnje rodove. Ostanimo močni in skupaj naj slovenska zastava ponosno plakala nad našimi glavami in v naših srcih. Hvala. Svoj kraj, svoje starše, svoje stare starše in njihove zgodbe. Ojdi gora, pogrnena si s hribi in hribčki, lepa v cvetenju, lepa v zimski pustini. Domoljubo stati, včasih je težko, še posebej nam najstnikom, ker na všesa nam privleče kaj tujega. Še dobro, da imamo burjo, da nas piha naše najstniške glave. Ojdi burja in tvoja nevidna moč. Domoljubje je imeti rad svoj kraj in svoj domači gost. Včasih je bil Horjanom gost glavni vir preživetja. Ojdi gost, kako dišijo tvoje bukve. Vsak domoljub spoštuje svojo zemljo. In njive naše gorjanske, stisnjene med suho zide, nekaj je na njih krompirja in repe. Ojdi zemlja, ljubim te. Ponosen sem, da sem Gorjan. Ponosen sem, da pripadam občini Ajdovščina in ponosen sem, da sem Slovenec. Rad imam svoje narečje, svoj jezik in naše slovenske pesmi. Kot je napisal Ivan Sivec, da je slovenska pesem kot viharnik vrh gora. Kot viharnik vrh gora, naša je slovenska pesem. Veje širi do neba, korenine do srca. Kjer na tej zemljici, kot sreča vrh planin živi. Noben vihar je ne podre, nobena strela ne požge. Zagrne večkrat ga megla, a sonce mu znova moč da. V pesmi naša je mladost, v njej je naš ponos. Spoštovani gospod podžupan, vem, da ste pravi domoljub in da imate rad in spoštujete našo občino, občane in tudi nas Horjane. Prepuščam vam besedo. Gospodje Prakoščaki, vabljeni ste. Vas vse lepo pozdravlja. Ponosen sem, da vas lahko nagovorim na gori, ki je skozi vso zgodovino pomemben pomnik velikih in odmevnih dogodkov. Mnogi viharji, ki so v težki zgodovini našega naroda zajeli Slovenijo, so šli tudi čez te naše kraje. Pogumni in predani ljudje so stopili na okope in brezpogojno branili svojo domovino. Vojne vihre so na gori in celotnem območju občine Ajdovščine, pa tudi Slovenije nasploh, pustile globoke sledove. Pa vendar je naš narod v najhujših trenutkih stopil skupaj in obstal. Mnogo je pomnikov, ki pričajo o preteklosti in hranijo resnice in pogum takratnih časov za prihodnje rodove. Tudi tu na gori je teh spomenikov spominski znamen mnogo.
V občini Ajdovščina smo ponosni, da so pomembni dogodki, ki so zaznamovali našo zgodovino, postavljeni na piedestal v spomin in opomin, tako kot bo današnje mesto našlo novo spominsko obeležje, postavljeno prav letos, na praznik, ko praznujemo 30. obletnico naše države. Ko praznujemo, se moramo zavedati, da je Slovenija domovina vseh Slovenk in Slovencev. Vsak izmed nas nosi odgovornost za razvoj naše domovine. In če bi tako razmišljala večina Slovenk in Slovencev, se nam za prihodnost res ne bi bilo treba bati. Sploh ne tu na gori, ki je brez pomislika nudila varno zavetje teritorijalcem, tedanjim miličnikom in drugim domoljubom, podobno kot velja za drugo svetovno vojno, ko je gora plačala visok davek, ker je nudila zatočišče enotam 9. korpusa. Naša občina s ponosom ohranja spomin na pomembne dogodke iz procesa osamosvajanja. Med njimi so izjemno aktivni zagnani tudi veterani, ki ne organizirajo le proslav ob obletnicah, temveč širijo svojo dejavnost tudi na druga področja. Zgledno sodelujejo tako s šolami kot s drugimi javnimi ustanovami, zelo radi sodelujejo tudi na občinskih dogodkih, skratka, vse skozi so prisotni v življenju občine, na ta način zelo uspešno ohranjajo spomin na dogodke iz obdobja osamosvajanja Slovenije, za kar se jim v imenu občine Ajdovščina še posebej zahvaljuje. Spomin na te prelomne dogodke v zgodovini slovenskega naroda in državnosti velja negovati še naprej. Naj nam služijo tudi v trenutkih velikih preizkušenj kot napotek, da so cilji dosegljivi, če so hotenja in želje poenotijo in združijo. Preteklosti, naj bo še tako boleča, ne moremo spreminjati. Je pa hkrati tudi mati naše prihodnosti, iz nje bi se morali naučiti, da smo tudi iz težkih preizkušenj sposobni priti močnejši. Da znamo in zmoremo, saj smo priložnost, o kateri so mnoge generacije pred nami le sanjale, opravili uspešno, dostojanstveno, pogumno in častno. Bi imeli danes svojo lastno državo, če ne bi verjeli, da se pogum in tveganje splačata. Želim si, da bi se to vprašanje zastavili tudi v drugi priložnosti, da bi nas združilo v enotnosti, suverenosti in ponosu. Spoštovani predstavnik veteranskih in domoljubnih organizacij, dragi gostje, čestitke ob današnji slovesnosti, hvala osnovni šoli Otrice in gospe ravnateljici za gostoljubje. Naj nas spominsko obeležje združi v prepričanju, da je domovina samo ena, nam vsem podeljena. Srečno Slovenijo! Yeah.
si lepa, najlepša. Ljudje odhajajo s trebuhom za kruhom, a se vse le vrača nazaj domov, tvoj topel, ljubeč objem. Naš jezik je pesem in mi smo radostni pevci. Slovenska kultura je kot vrtnica pod milim nebom, lepa in bujna. Vsak jo rad pogleda, njen vol nas napaja. Vse najboljše, Slovenija. Letos prižiga 40 svečko. Plamen bomo upihnili za lepšo prihodnost, z roko v roki. Vse najboljše, Slovenija. Ti, Nec, ma, ki ti veš, ki tjep se zdi, da je 30 let pohnu. Ma ja, pohnu, ja, kakor vzameš. Oto Pesner poje, sanjam že 30 let. Ma ja, no, zdaj, če lih vseh 30 sanješ, ja, pole verjetno ne lih pohnu, no. Ja, če daš tvojih 15 in mojih 15, perata 30, ja, za sanjenih. Ja. Ma ja, no, deva, zdaj malo bude resno. Ma, kaj ti veš, kaj se je to dohajalo, prav to na tevi naši šuli, 91 leta. Ma nekaj pevem, so mi tevi fantje povedli. No, se zdaj so že moški v zrelih letah, da so se pozivi kar vrstili. Veš, kje da je rekel tam en vače tam sili spred meje? Sin moj, ma kam greš, pro taki sili nente nobene možnosti. Ma ja, se tiskrat je bila JLA četrta najbolj močna vojska na celom svetu. Ma kaj si ti tu predstavljaš? Ja, ma so se združili naši teritorijalci, milica, civilna zaščita in lovci, in tudi cel slovenski narod. Vse veš, kaj pravijo. V slohi je moč. Ja, seveda, vodstvo so imeli tudi dobro. Dva od ta glavnih, od teritorijalcu in od milice, sta bila naše hore list. Ja, prav imaš. Ma za ta glavne presne so bile lohke. Sem slišal, da je eden cel tiden ne spal. In pole depe dobu španto. Ja, in pole? Pole depe dva dni v kop spal. Ma ja, no, se, če pomislim. Eni so imeli že nekaj izkusen z orožjem, ne? Sam so bili pa tudi taki, lik en mal starš, ko sva mi dva, ko so pa ta prvič držali nabito puško v roki. In tu prosta prava municija nujte. Ja, in seveda, posledice tega so bile, da tudi naša šula dobila rano, v streho. Va, ja, ja, kena poveš? Ja, se nam more predrgati. Fantje so to spali, jeli, se urli in se dogovarjali. In seveda, je počlo in šik sku streho. Oje, buha naša šula. Ma ja, ma kaj ti tu veš, da je na šulski kombi, da je bil tu žrtu teve vojne. Tam, v Snaburi, da je bila barikada. Vem, ja. Ma ti, zadnji. So mi pravili, da je šla tudi čez goro, ena cela kolona JLA. Sto pravom oklepnika v spredi. Jaz ti povem, meni so šle kar losi po kurci. Oje, ma, še dobro, da se ne so znaš mi vsekali. Ma ja, kepe, so ti kje povedli, če so bili tudi horjani v kakšno spopadi? Ja, v Črničeh ne so bili na nas. Aja. Ma, ljedi, ma, kje se mi dva to zdaj neki delava, da neki hrozno veva? Tam je mož, ki je bil tiskrače kako zraven. Polkovnik Emil Velikonja, takrat glaven, pri teritorijalcih občina Ajdovščina. Ma, gospod Emil, ma kaj, kar so si me dva povedla, ma kaj, vse res? Pridite naprej. Veteranskih in domoljubnih organizacij, spoštovani gostje.
Prisrčen pozdrav tudi z moje strani in dobrodošli tu na Otlici. Ja, časi pred 30 leti so bili zelo zapleteni, mednarodni odnosi zaostreni in bivša država Jugoslavija začela razpadati. V Sloveniji smo v aprilu leta 1990 imeli prve demokratične volitve. Ko je nova vlada prevzela posle, pa smo teritorijalci občina Ajdovščina in celotne Slovenije kar naenkrat ostali brez oborožitve in druge opreme. Saj v občini Ajdovščina so bila vsa skladišča v takratnih objektih Jugoslovanske armade. Nastal je projekt manevrska struktura narodne zaščite in v občini Ajdovščina smo imeli že septembra istega leta oboroženo enoto velikosti Voda, njen takratni poveljnik je bil moj brat Istok. Razmere so se zaostrovale, bližal se je plebiscit, ki se je zgodil 23. decembra. Takrat je večina prebivalcev moje dežele glasovalo za samostojno, neodvisno državo Slovenije. Pritiski iz Beograda so se stopnjevali, pripadniki milice in teritorijalne obrambe pa smo že izvrševali prve bojne naloge. Saj smo vojakom že 7. decembra, torej 6 mesecev pred začetkom vojne, podelili bojno streljivo in izvajali posamezne naloge. Takoj smo zavarovali upravne organe, kjer so se hranili volilni imeniki in vojaške evidence. Če bi to prišlo v roke Jugoslovanske armade, ne bi bilo plebiscita, pa tudi prvih poklicev na služenje vojaškega roka slovenskih fantov v Sloveniji ne. Zavarovali in varovali smo vse pomembne objekte, pošte v Ajdovščini Vipavi, RTV pretvornik na nanosu, skladišče Petrola v Ajdovščini in upravne organe občine Ajdovščina. Glede na zaostrovanje razmer in vse več grožnje na zvezni ravni smo se začeli pospešeno pripravljati na neizbežen spopad s četrto največjo armado v Evropi. V prostorih nekdanje šole na Kolku smo ustanovili učni center in v njem na tedenskih usposabljanjih urili naše enote, hkrati pa že zagotavljali tudi bojno dežurstvo in nadzor terena. Na predmeji sta bili dve tajne skladišče orožja, eno v takratnem objektu Iskre, danes Vibex, in drugo pri domačiji Vidmarih na predmeji 59. Imeli smo tudi dvoje improviziranih strelišč za strelsko usposabljanje pripadnikov teritorijalne obrambe. Eno je bilo pri Žgavcu pod Sinim vrhom, drugo v Apnenci pri Zakadu na predmeji. Prišel je mesec juni in razglasitev samostojne države Slovenije. Že med proslavo v Ljubljani smo imeli tanke v Dolini Bele, ki so prodirali proti Vipavi. Začela se je vojna tu na Primorskem, dan prej kot drugod po Sloveniji. Prišlo je do agresije Jugoslovanske armade na Slovenijo. Spopadi so se stopnjevali in tako je bilo tudi pri nas na Ajdovskem. 28. junija je prišlo do spopada v Črniščah, isti dan so letala Jugoslovanske armade prvič raketirale pretvornik na nanosu. Tu čez goro se je isti dan premikala motorizirana enota Jugoslovanske armade, ki je za nekaj dni izginila v Trnovskem gozdu. Štab teritorijalne obrambe smo zaradi prenevarnih razmer 28. junija preselili tu na osnovno šolo Otlica. Tu sta bili že prej na usposabljanju in varovanju terena dve četi teritorijalne obrambe, ena četa iz 611. odreda za posebne namene in druga četa teritorijalna obramba krajevne skupnosti Otlica. To so bili zelo težki dnevi, tudi sam imam eno hudo izkušnjo. 5 dni in noči nisem zatisnil očesa in zato sem potreboval zdravniško pomoč. Vsega navedenega je razvidno, da je tudi osamosvojitveni vojni gora dala velik priseg k zmagi nad Jugoslovansko armado. Ko mi je sedanji predsednik vlade leta 1994 na slovesnostih v Črničah rekel, da brez Demosa ne bi zmagali, sem ga zavrnil z dejstvom, da so vojno za Slovenijo dobili milica, teritorijalna obramba in civilne obrambne strukture o podpori vsega slovenskega naroda. Oborožene sile pa so vodili preizkušeni kadri še iz prejšnjega sistema. Če tako misliš, se nima pa kaj pogovarjati, mi je dejal. In od takrat naprej se resnica več pogovarja, srečala pa sva se samo enkrat, ko je bil prvič predsednik vlade. Ta
Da pa smo se lahko spopadli za samostojno Slovenijo, so morale desetine generacij pred nami ustvariti slovenski narod, jezik, kulturo, gospodarstvo, slovenske in vojaške enote pa zavarovati slovensko nacionalno ozemlje. Ne nazadnje so se borci narodno-osvobodilne borbe 4 leta borili, da so obranili slovensko ozemlje in priključili primorsko-matični domovini. Brez njihovega prispevka se leta 1991 ne bi imeli zakaj boriti, kajti slovensko nacionalno ozemlje bi bilo razkosano in razdeljeno na več držav. Vojna v Sloveniji je bila kratka, ob usposobljenosti, pameti pa tudi sreči posledico niso bile tako hude, kot bi lahko bile. Tudi tu na Otlici bi lahko prišlo hudega spopada in posledice bi lahko bile katastrofalne. Ko se je motorizirana enota Jugoslovanske armade vrača iz Trnovskega gozda, nas je tu na Otlici presenetila. Pameti in tudi sreči gre pripisati dejstvo, da nismo imeli mrtvih in ranjenih, niti mi, niti sovražnik. Kaj hujšega kot mrtvi mladi fantje, možje in očetje. Bolečino vojne bi lahko številni čutili in jih osebi nosili še danes. Hoteli smo samostojno Slovenijo. Nikoli ne bom pozabil, ko je 18. julija zvečer zaokrožila vest, da se bo Jugoslovanska armada umaknila iz Slovenije. Vest nas je dosegla tu, na Otlici, sledilo veselje, slavlje in tudi ognjemet s signalnimi raketami. Pred nami pa so bili naporni meseci pogajanj in prevzemen objektov in materialnih sredstev od poraženega slovenske armade. 19. oktobra, nekaj čez 5 uro popovdne, je zadnji vojak zapustil Vipavsko vojašnico in na vojašnici Janka premrla vojka in zaplavovala slovenska zastava. In zakaj smo bili tako uspešni? Vsi skupaj smo se borili za isti ideal, za svobodno in samostojno Slovenijo. Danes žal Slovenija ni taka, kot smo si jo želeli. Porečejo celo, da ni več suverene samostojne države, da so jo nam ukradli. Vendar je naša domovina, je tu. Varujmo jo pred tistim, ki ne želijo dobro. Zato pa je potrebno imeti pogum, spoštovanje do vseh ljudi te države. Včasih je treba biti tudi pretrzen, vendar spoštljiv. Hočemo, da pustijo našo domovino Slovenijo pri miru, da nadaljuje svojo pošteno pot med evropskimi narodi. Domovino moramo ohraniti, jo nositi v srcu, jo spoštovati in ljubiti. Del domovine smo vsi, tu smo doma, tu na svoji zemlji. Spoštovane udeleženke in udeleženci današnje slovesnosti, hvala, da ste tu. Hvala za vašo pozornost in prizadevanje, da se ne pozabi ta del naše zgodovine. Del zgodovine, ki je tire od ljudi največ, tire je mlada življenja. Naj ne bodo za manj, naj se ohrani svoboda in duhovna prostost našega naroda. Naj bo današnji dan slovesen in vesel, namenjen razmislek o domovini in naj bo danes dovoljene tudi sanje. Naj živi Slovenija. Upam, da sem odgovoril tudi na vprašanje učencem in jih vabim k nadaljevanju programa. Thank you.